Torej, pravkar smo zaključili koristen in prijeten pogovor z ambasadori držav članic Evropske unije in kandidatkami. Seznanil sem jih z situacijo, za katero mislimo, da leži pred Slovenijo v naslednjem mandatu, in tudi z našimi načrti, kako reševati resne probleme, ki jih imamo, s politično situacijo, s volilnimi pričakovanji in stekel je odkrit pogovor o tem, tudi kaj širše evropsko okolje pričakuje od Slovenije. Izmenjali smo nekaj dobrih izkušenj o dobrih praksah v nekaterih državah. Deloma jih poznamo, deloma gre za nove stvari. Skratka, šlo je za zelo koristno izmenjavo mnenj v tem času.